Gospod Harald Karner, kako kot predlagatelj nasprotnih predlogov komentirate odgovor uprave Abanke? Kako komentirate skupščinski predlog za oblikovanje sklada lastnih delnic z izključitvijo prednostne pravice ostalih delničarjev? Mar ni to v nasprotju z duhom borze, ki ponuja enake pogoje vsem, tu pa le izbrancem? Ali menite, da lahko pride do zlorabe? Ja, izhajam iz stališča, da imajo delničarji določene po zakonu pravice. Ena od takih pravic je predkupna pravica do nove delnice in seveda pravica do enake obravnave. Ustvarjanje sklada lastnih delnic, tako pomeni zmanjšanje kapitala družbe in vračilo kapitala določenim delničarjem, je tipičen primer favoriziranja ali pa manjšega favoriziranja delničarjev, to pomeni kratitev enakopravnosti delničarjev. Smisel ustvarjanja oziroma odkupovanja lastnih delnic nazaj je ekonomski. Ravno zaradi tega, da bi družba lahko racionalno uporabljala svoja sredstva. Ker pa so delničarji enakopravni, bi pri takem poslu uprava, če si to privošči, da predlaga skupščini, morala povedati, zakaj je potrebna izključitev predkupnih pravic. Abanka je v zadnjem času povečala kapital popolnoma normalno s pozivom vsem delničarjem in vse delničarje enakopravno obravnavala. Prav zaradi tega sem bil, ko sem videl ta predlog, presenečen, kaj imajo v zadju. Namreč, Abanka to ve, da imajo delničarje enake pravice, Abanka to zna, da vsem delničarjem ponudi. Tukaj se pa pojavi enkrat predlog, ki je celo nelogičen. Pri postavitvi zgornje meje odkupne cene za lastne delnice se naenkrat pojavi petkratni količnik knjigovodske vrednosti, to se pravi, da bi banka po teh njihovih sklepih lahko kupila delnice nazaj tudi po 300 in nekaj evrov, to je namreč petkratni količnik, tržna cena, takšna, kot se oblikuje, ker ta delnica ne kotira na borzi, je pa okrog 80 evrov. Pri tem seveda človek lahko pomisli, kaj je odzad. Ali gre za to, da se hoče koga znebiti, ali gre za to, da se hoče banka komu dati prednost, ali pa je celo res, da je potrebno to zaradi hitrosti. Namreč to, da bi bilo tako potrebno zaradi hitrosti, odkup lastnih delnic je strateška poteza in strateške poteze se ne delajo preko noči. Kaj menite o zaprti dokapitalizaciji? Zakaj po vašem mnenju uprava ne nudi možnosti vplačila novih delnic vsem delničarjem in s tem ohranitev razmeri? Ali so po vašem mnenju pripravlja iztisnitev malih delničarjev? Jaz mislim, da to ni glavni problem, da iztisnitev malih delničarjev sploh ne pride poštev za enkrat nekaj, ti pri A-banki je približno četrtina, pa tako naprej, tam ni enega samega velikega delničarja. Torej, ni toliko problem v tem, bolj je problem v tem, da se s tem, ko bi se dovolila vpis samo nekaterim, pač omogoči nekomu novemu vstopiti po morda nenormalnih pogojih. Do iztisnitve je pa še daleč. Banka je v prejšnji tranši, kot sem že prej rekel, vsem delničarjem ponudila in je bil uspeh čudovit. Torej je banka bila uspešna z dokapitalizacijo in zdaj le gre za to, da se pač omogoči, da v petih letih pridobi dodaten kapital. Že to, da se omogoči, je elastična pozicija, to pa, da bi takrat, ko se do te odločitve prišlo, ne bi mogli pozvati vseh delničarjev, da vpišejo delnice, pa seveda ne verjamem. Tu se lahko postavi vprašanje, zakaj. In na ta zakaj seveda banka ne daje odgovora, ampak govori o elastičnosti, govori o reagiranju na priložnosti in tako naprej. Namreč nakupna emisija novih delnic ni stvar preko noči in izredne priložnosti je seveda treba izkoristiti, ampak ta
najbrž niso tako velike, da bi zaradi te izredne priložnosti kršili pravice drugim delničarjem, ki v takem primeru ne bi bili vključeni. Sklicujejo se na to, da je v Sloveniji ogromno takih sklepov skupščin, ko se to dovoljuje, in jaz sem reagiral ravno zato, ker jih je ogromno. Če bi bili posamezni, potem stvarca ne bi bila akutna. Tako pa je to način, kako lahko pride do tega, da se posameznika, da se omogoči posameznik vstop v banko, lahko tudi po pogojih, ki so, kako bi rekel, ekonomsko nevzdržni ali pa, ki pomenijo, da nekdo lahko bistveno ceneje kupi delnice, ali pa tudi to, da če bi tisti, ki hotel delnice dobiti, jih moral kupiti na borzi, bi drugi tiste delnice lahko dražje prodali. Torej, kaj je lahko vzati, to najprej ve uprava. Mi smo delničarji samo zato, da vprašamo, zakaj potrebuje izključitev in pri tem ne daje razlage. Hvala.